Uro, živjo. Lepo zdravljena. Vidim, da z današnjo uganko ostajava v živalskem kraljestvu. Ja, tako je. Ne bova govorila sicer o pajkih, bo pa v igri kamela, ki ima eno tako zelo zanimivo nalogo. In sicer moje 2000 banan spraviti na drugi konec puščave, ki je dolga 1000 kilometrov. Pri tem pa ima ta kamela dve težavi. Prva je, da lahko naloži največ 1000 banan, toliko je sposobna nesti. Druga težava pa je, da te banane v resnici potrebuje tudi za pot. Natančneje, za vsak kilometr poti mora pojesti eno banano. In moje vprašanje je pri teh dveh zakonitosti, koliko je sploh maksimalno možno število banan od teh 2000, ki jih lahko prinese na drugi konec puščave? Uroš, če kamela vzame 1000 banan, koliko jih pač lahko naenkrat, opravi vso pot, pride na konec brez vsake banane. Ja, in še več, tudi nazaj ne more več po teh 1000 banan na začetku. Aha, to pomeni, da se pravzaprav mora nekje na poti ustaviti, verjetno kaj odložiti, se vrniti, spet natovoriti. Tako. Lahko poskusim, kaj se zgodi, če se kamela ustavi na sredini. Pa deva premisliti, ja. 500 banan še ima, porabi jih za pot nazaj. To že ni dobra rešitev. Ja, malo več se bo nahodila, pa rezultat bo enak. Na koncu ne bo imela nobene banane. Lahko poskusim, kaj se zgodi, če se ustavi na četrtini. No, do četrtine porabi 250 banan, 750 banani ostane. Tako. 250 jih potrebuje za pot nazaj, 500 pa jih lahko odloži. Tako je. Tukaj lahko naloži 1000 banan, ko se ustavi v isti točki, jih ima spet 750. Naloži jih lahko 250, teh, ki jih je pustila tukaj, nadaljuje pot in ko pride do konca, prinese sam 250 banan. To pa je že boljši rezultat. To je že boljši rezultat, ni še pa čisto optimalen. To pa prosim, da kar ti izračunaš, mislim, da se ti že dovolj pomagala. Ja, v resnici si mi. Mogoče tista stvar, ki nas še malo žuli, je, kaj je s temi 250 bananami, ki smo jih vseeno pustili tukaj. Bi lahko to še malo bolje izkoristili in izkaže se, da da. Pa deva pobrisa. To je, ideja je, kje je tista točka, kje bomo drugič, ko se bomo vračali, lahko naložili vse banane, ki smo jih predhodno tam pustili. In odgovor je na eni tretjini. Če je kamela prišla do ene tretjine, ima tukaj še 666 in dve tretjini 667 banane. In to pomeni, da jih lahko odloži 333 in eno tretjino. In se vrne nazaj. Potem pa znova naloži 1000 banan in ko pride na to mesto, ima na hrbtu 666 in dve tretjini banane. Lahko naloži vse banane. In ko pride na cilj, odloži 333,1 tretjina banane. Tako je. In to je pa sedaj optimalen odgovor. Uroš, mislim, da se bom te uganke spomnila naslednjič, ko bom zelo tovornjena hodila iz trgovine proti domu. Ja, ampak moraš paziti, kje boš odložila te vrečke. Hvala lepa za uganko.